Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Zlato, digitalno zlato in črno tekoče zlato. To je vsebina današnje epizode. Z menoj je finančni analitik Tilen Šarlah, ki spremlja vse vrste zlata. Kaj ne? Ja, res je, lepo zdrav spet. Mislim, da zdaj že tretjič. Da, se veselim. Nazadnje smo se pogovarjala januarja, takrat smo se pogovarjala o super volilnem letu in vplivu na delniške tečajnice. Zdaj, kar precej pestro je čez lužo, se itak spremljaš, ne, trenutno poteka sojenje proti Donaldu Trumpu zaradi ponarejanja dokumentov. Biden ima tudi cel kup nekih problemov, predvsem zaradi težav na Bližnjem vzhodu in ne vem, včasih, ko gledam enega in drugega, se mi zdi, ko se obmetavate s temi raznimi komentarji, ne, bom rekla tako, se mi zdi, da gre za spopad dveh detkov. Ja, kako doživljaš ti? Se popolnoma strinjam s tabo. Nazadnje, ko smo bila skupaj, sem omenil, da bo to leto precej zanimivo. Nisem imel v mislih tega, da bo ta kot dva komedijanta stand-up en proti drugim in se pač odmetavala z nekimi besednimi frazami. Pač bolj sem imel v mislih, kar se bo dogajalo na finančnih trgih, ampak dejansko to, kar se dogaja, je kar ok za trge, zato ker pač trenutno vse poteka tako, kot more. Trgi so pozitivni še zaenkrat, ker pač smo v volilnem letu. Pričakujem bo tisto najbolj, bom rekel, statistično gledano najmanj donosno leto, se pravi od maja naprej, glih v tem času, ko midva snemamo, potem pa dejansko proti koncem volitve se bo ta besedni dvoboj verjetno še zaostril in takrat lahko pričakujemo še kaj več dogajanja na trgih. Ampak trenutno čisto v skladu tega, kar nekako Amerika je pričakovala, hoče imeti šov, hoče imeti dveh teh, bom rekel, starostnikov, ki bosta naredila en drugemu vse, da si pač polena zmečeta. Čeprav Trump pokaže trenutno boljših postavnicah, se vseeno mislim, da bojo tam pri Bidenu, vse kar se tiče teh sojenj, mislim, da bo precej na koncu pri Trumpu precej še kaj asov iz rokava potegnil sem za to, da bi mu onemogočil prijeti na volitve. Tudi analitike, ki berem, ameriške analitike pravijo, da bojo trenutno na oblasti vse naredili za to, da pač Biden ostane. To je njihov cilj in proti temu dejansko tudi, kar se tiče mojih pričakovanj in tisti, kar pač jaz berem, naprimer, vse stremi k temu, da Biden ostane. Zdaj, ko si omenil eno leto pred predsedniškimi volitvami, statistično gledano beležimo rast na delniških trgih, ne? Zdaj smo imeli aprila manjše korekcije na borzi, tudi Nvidia recimo se je konkretno 10% in mislim, da je bil 10% upad. Se pravi, to je nekaj čisto takega standardna nihanja. Ja. Gre za nek repricing, moram vedeti, da je delniški trg precej bil eksploziven v zadnjem kvartalu leta, tudi letošnji januar, februar je presenetil, dejansko in ocene analitikov in tudi mene osebno dejansko je bil še precej močen. Načeloma bi mogel biti prvi kvartal bolj, bom rekel, nek zvezd, nek ranging, nek repricing spet v smislu, da se obrednotijo neki novi leveli, pa se pa dejansko naredil pozicije za do konca leta, tako pa je trg eksplozivno nadaljeval, kar je v bistvu končal v koncu leta. In se mi zdi, da to marsikoga presenetilo. Sedaj smo pa na takih nivojih, kot tudi tehnično gledano, pač, ker jaz, ko sem bolj chartist, nisem nek fundamentalist, pač je kar napično vse in to pač ni ok, ne, in dejansko ta popravek mora priti in je zdrav. In to ne pomeni, da se je trend obrnil ali pa karkoli, ampak trenutno podatki kaže, da še trg dejansko res dobro funkcionira, tudi gospodarstvo dobro funkcionira, zato tudi malo Fed odlaša s temi obrestnimi merami, je predstavlja to v prihodnost. In to je vsa reakcija na trgu trenutno, tako da bolj bi rekel to, da ta popravek, ki bo prišel, bo sam nek repricing na zadnji kvartal leta. Midva snemava 29. aprila, samo toliko, ker pač Fed bo sprejel odločitev 1. maja, za nekako se tako špekulira, da se pač ne bo nič zgodilo, nobeni rezi se ne pričakujejo, kaj ne? Tako je. Ja. Tako je pričakovanje, da se bo pa maknilo vse še za kak kvartal 2 v prihodnosti. Ja. A greva midva kar naprej na najno vsebino, zlato, digitalno zlato, torej Bitcoin pa črno zlato, torej nafta, a greva kar najprej na zlato? Super. Mogoče za začetek sam cena $2340 za 31,1 gramsko unčo, malo je upadla v zadnjih dneh.
mislim, da za okrog 5%, nekaj takega. Zakaj? Ja. Kaj se dogaja po tej rasti? Najprej deva argumentirati, zakaj je cena zlata rasla in zakaj vidimo zdaj upad v zadnjih dneh. Če se spomniš, pa da tudi malo spomnimo tvoje poslušalce, ko smo imeli ta zadnji podcast, sem jaz omenil, da sem precej bullish na zlato. Takrat je bila cena, mislim, da okoli 1800, nekaj takega, pa sem rekel, da pač res pričakujem all time high. Zdaj smo res na all time high, ne, pa sem še bolj bullish, ko sem bil takrat pri 1800, sem tukaj za začetek. Da malo menim, se pravi, jaz sem še vedno pozitiven. Zakaj? Vidim dva res močna faktorja. Prvi, ki sem ga že omenil in ga še vedno poudarjam, je ta geopolitika, se pravi, zlato ni več tukaj v faktorju nekega hedža na inflacijo, ampak je bolj dejansko hedž na geopolitično situacijo. Se pravi, to, kar se zdaj po svetu dogaja, ko imamo dva aktivna žarišča, mogoče tretji v nastajanju, ki se ga pač mogoče bo pa kasneje dotaknila, je to dosti velik faktor, da ljudje iščejo varne naložbe. Druga zadeva, ki pa je tudi pozorno spremljam, pa dejansko je še mogoče bolj bullish, kot je geopolitika, je pa to, da države izven zahodnega sveta, če bom rekel tak BRICS držav, se pravi od Brazilije, Rusije, Indije, Kitajske, plus še teh, ko so povezani zraven v neko zdaj BRICS plus regijo, naprimer intenzivno kupujejo zlato in to delajo dejansko zadnjih 10 let v enormnih količinah. Njihove bilance so se povečale krat 3, če vam tule prav podatek, in teh nakupov ne pojenjajo. Gre za to, da se hočejo distancirati od USD-ja, hočejo se distancirati od politike zahodnih sveta, kar je bilo še bolj poudarjeno to, ko so Rusijo, bom rekel, izključili iz SWIFT-a, so dejansko dobili tukaj neko opozorilo, da bi se kaj takega lahko tudi njim zgodil in da bi jih izključili z nekega mednarodnega plačilnega prometa in zato pač vidijo zlato še dodatno kot svoj nek varnostni mehanizem. In teh nakupov je bilo res precej v zadnjem času in ne pojemljamo in zato sem pač bullish še vedno na zlato. Dokler se te dve zadeve ne umirijo, tako da trenutno, ja, Bitcoin mislim je gold je dosegel nekje 2400, trenutno se giba okoli 2350. Prva glavna močna podpora, se pravi podporni level, ki ga pač mi bolj traderi gledamo, je 2250. Tukaj naprimer je bil tak smiseln, bom rekel, lahko odboj. Trenutno pa kar vidimo zadnja 2 tedna, ko se konsolidira tečaj bolj pri vrhu, je bolj to, da si pripravljajo ravno za nek intenzivnejši, bom rekel, naskok na vrh, na še na višje vrednosti. Zdaj, Mojmir Mrak, profesor, ki je bil tudi dostikrat gost že podcasta Money How, večkrat izpostavlja zdaj nekako spopad med dolarjem in juanom, tudi govori, da se nekako formira mogoče nekaj do 2 pola, a ne, se pravi Amerika, pa na drugi strani Kitajska. Ko zdaj ti omenjaš tudi te nakupe teh držav, recimo zanimiv primer je Kitajska, ki res enormno povečuje zlate rezerve. Kitajska centralna banka je pravzaprav ena večjih kupcev zlata med centralnimi bankami in 17 zaporednih mesecev kupuje. Kaj se tukaj pravzaprav dogaja? To je tudi nek signal, da mogoče prihaja neka turbulenca, malo večja na trgih. Zdaj, dotično za Kitajsko je tudi to, da so pač takrat, ko so nehali kupovati ameriški dolg, so začeli pač iskati neke alternativne naložbe in tukaj pač so videli neko zatočišče v zlato, ne, tako da pri njih je tukaj pač res te enormne presežke morajo nekam plasirati in pač vidijo trenutno pač, da je zlato to tone. Ko si omenila to tekmo zahodnega sveta BRICS-a, bi se eno pomembno informacijo mogoče pošeral. Bil sem oktobra lani na eni res veliki konferenci v Ameriki, kjer je bila tema točno to, kdaj bo Amerika izgubila primat proti ostalim državami, ki jih pač dejansko po gospodarstvu prehitevajo, res se združujejo, kdaj bo tisti dolar začel izgubljati na vrednosti, ker vidimo, da dejansko primat dolarja še vedno na svetu. Ti, če hočeš karkoli menjati, še vedno vse menjaš v dolarjih. Je bil zelo dober argument. Vse VC-je, vse, bom rekel, sklade tveganega kapitala, največje sklade na svetu imaš samo v New Yorku in zdaj počas v Miamiju, ki se selijo pa zaradi davčnih zadev, ampak še vedno Amerika je tista, ki greš iskati denar, če imaš startup ali pa če si uspešno podjetje. Spravi, če hočeš iskati dolg, pa če hočeš iskati investitorje, jih greš iskati v Ameriko. Ne greš jih iskati na Kitajsko, ne greš jih iskati v Brazilijo, ne greš iskati v Rusijo. Dokler bo ta monopol, bom rekel, res dotični regije ostal tam, ni še bojazni za dolar ali pa za neko centralizacijo v smislu proti zahodnemu svetu ali pa proti BRICS državam. Tako da tukaj mislim, da
še imamo kar precej časa. Nekje se omenjali, da po letu 2030 bi dejansko lahko začel dolar izgubljati ta primat, ker poti, ki si jo vzeli te Brazilija, Rusija, Indija, Kitajska plus države začrtale, še nimajo dovolj moči v kapitalskem svetu, da bi dejansko lahko pritegnili to maso vlagateljev k sebi in vzela nek primat dolarski poziciji. Ja, ampak greva nazaj mogoče na zlato. Kitajska je ena največjih proizvajalk in porabnic v bistvu te plemenite kovine. A pa se ti zdi mogoče, glede na to, da se nekako Kitajska lovda z zlatom, da se mogoče napovedujejo neki, oziroma mogoče pripravljajo neki težki časi? Ti si omenil geopolitika, pa da se odpira potencialno tretje žarišče. Katero tretje žarišče si mislil konkretno? Predvsej se omenjali, seveda se vsi vemo, predvsej se omenjali tega Tajvana, pa kaj se bo tam dejansko z tem vprašanjem zgodilo. Jaz sem predvsej podrobno spremljal, zdaj že več kot že od lanskega leta poletja me zato začel predvsej zanimati, kaj se bo tam zgodilo. Ne? In če sem bil takrat bolj pesimist, sem zdaj predvsej bolj optimist. Jaz mislim, da tam ne bo tretjega žarišča. Sem predvsej, bom rekel, prebral teh zadev in se mi zdi preveč trtorek, da bi se Kitajska in Amerika tam srečale. Za obe bi bile to prevelik šok v ekonomiji, prevelik izpad nekih prihodkov ali pa, bom rekel, trgovinskih poti in prevelik gospodarski šok za obe državi. Poleg tega so res, kar se tiče vojne, so obe zelo, zelo nastrojene proti jedrski bombam in to je čisti odvračalni ukrep. Poleg tega je pa Tajvan kot otok zelo neosvojljiva trnjava. Bral sem bom rekel, vojaške analitike, ki so analizirali, čeprav se spomnim podatka, ker je to bilo lanskega septembra, oktobra, ima Tajvan samo 9 plaž, na katero se lahko izkrcaš, če hočeš zauzeti celino. Seveda, teh 9 plaž je najbolj vzorovanih, kar je možno za vso ameriško tehnologijo. Od teh 9 so samo 3 primerne za neko masovno izkrcanje, če bi hoteli že Kitajci, bom rekel, zauzeti nek otok. Poleg tega je pa znano dejstvo, da rabiš ti 1:10 enot, če hočeš ti zauzeti tuje, bom rekel, teritorije, kar pomeni pri vojski, ki ima Tajvan cirka 200 do 500 tisoč, od tega rezervistov, če mislim, da že več kot 1 milijon do 2 bi mogla Kitajska z 10 plus milijone napadi Tajvan, kar je pa logistično in vse skupaj pretrtoreh. In jaz mislim, da tam bo prišlo do nekih bolj kot ne trgovinskih vojn, gospodarskih ukrepov, sankcij, uvozov, izvozov, dajatev. Se mi zdi bolj tati soft touchi, ne pa vojaških posredovanj. To se pravzaprav že dogaja, te trgovinske vojne. Tudi Evropa je zdaj napovedala zoper električne avtomobile Kitajske neke ukrepe, pa mislim, da še zoper medicinsko opremo. To je bilo zdaj v prejšnjem tednu, ne? Ja, to je dejansko res že kar nekaj časa poteka na različnih teritorijih, sam zaostrujejo še to retoriko, pa bom rekel na določene segmente. Da jaz bolj vidim te zadeve, da bojo prišle na, bom rekel, na headline časopisov, kot pa karkoli drugega. Zdaj, pogosto sta Indija in Kitajska v spopadu za titulo največji kupec zlata na svetu. Letos, v bistvu doslej je ta titula pripadla praktično skoraj vedno Indiji. Lani se je to spremenilo, zdaj je povpraševanje po zlatem nakitu, recimo na Kitajskem se je povečalo za 10%, medtem ko v Indiji upadlo za 6%. Kitajske naložbe v palice in kovance so se povečale za 28%. Razlog je pa tudi to, da se uvaža zlato na Kitajskem tudi ta kitajski lunarno novo leto, ki naznanja vrhunec sezone za darila. Ne? Takrat v prvih 3 mesecih se je povečal za 34%. Tako da je zanimivo, v primerjavi z leto 23. Ne? Zakaj v bistvu Kitajci se toliko umikajo v zlato? Ne, dobri podatki, vsekakor obe dve državi, bi se rekel, da poleg tega, da ga pač imate kot nek hedge za investicije, sta res enormne porabnice za nakite in, bom rekel, neke plemenite zadeve, ki pač krasijo telo, ne pa tukaj za investicije. Se pravi, ja, obe dve prednačijo v tem, ne proti drugim državam, sigurno.
Zdaj, marsikdo se bo tudi vprašal, kako investirati v zlato, imamo več opcij, katero recimo, kaj praviš ti, no? Zdaj, če kupujemo fizično zlato, tlele recimo v Sloveniji, treba zelo paziti na nakupno in prodajno ceno. Zadnjič mi je ena učiteljica, ki sem predavala po šolah, govorila o kilogramu zlata, ki ga je kupovala, oziroma je gledala ceno, ko je kupovala recimo v teh naših fizičnih trgovinah. Tukaj je res ogromno pasti. Povej. Tukaj vse verjetno poznaš, pa mogoče se že kje v preteklosti v tvojih podcastih to omenjali. Jaz bi tukaj videl predvsem ta stroškovni vidik in davčni vidik. Bom rekel, da je res velika razlika. Ne, se pravi, pri fizičnem zlatu ti ne plačaš dejansko davka od dobička, ne. Medtem ko pri kjerkoli finančnem instrumentu, ETF-ih ali kjerkoli skladih, dejansko si pa obdavčen kapitalskim dobičkom. To se mi zdi, da je tak največji trigger. Medtem ko če kupiš fizično, imaš pač to provizijo, ki se giblja nekje po mojih informacijah od 1,5% pa tudi do 8%, med to BIC pa ESK razliko v ceni, tako da tukaj treba malo paziti. Je pa vsekakor to, treba vedeti, da zlato kot naložba ni za kratek rok. Se pravi, to je zadržanje med 5, 10, 15 let. Tudi če bi grafe pogledali dejansko za gibanje zlata, se je tudi zgodilo, da tudi v obdobju 5 let si bil dejansko na minusu ali pa dejansko celo res nulo naredil proti vsem ostalim. Teda, to so res dolgoročne naložbe, ki ne imajo en majhen delež v portfelju, pa nikakor ne za neko špekulacijo enega ali pa 2 letnih obdobij. Na to bi jaz bolj raztegnil na daljše obdobje. Ne? Se mi pa zdi smiselno imeti to portfelje. Koliko procentov si rekel? Jaz, na primer, tako, ko gledam pri sebi med 5 pa 10, je že to kar maksimalno. Odvisno na kakem, bom rekel, portfelj zgrajen ali pa kaj takega. Jaz, na primer, za svojo hčerko sem odprl nek account, pa sem ji dal tja in vse ta varčevanja poteka bolj kot ne v zlato trenutno, ker je pač to konzervativna zadeva, pa en del portfelja. Pri meni je to, na primer, portfelju okoli 5%, bom rekel, ne. A zdaj, ko si rekel, da si kupil investicijo na zlato, kakšno konkretno investicijo si kupil na zlato? Kar kot ETF. Kot ETF, ok. Zato, ker imaš možnost pač ETF ali pa ETC, Exchange Traded Commodities, ker je pa v bistvu tudi ta, recimo, ta strošek, celotni strošek te investicije relativno nizek, vse od pač 0% pa tja do 0,60%. Mogoče, to smo tudi na Moneyhavu že govorili, obstajajo tudi neki ponudniki, ki hranijo fizično zlato v sefih in ti v bistvu kupaš preko njih v bistvu fizično zlato, ki je sicer shranjeno tam v sefih. Eden od teh, ki smo ga izpostavili, je bil Bullion Vault. Ne vem, če poznaš. Je tega, kar precej slovenski ponudniki tudi to ponujajo, tudi v prestolnici imamo enega taka, ko ima svoje volte, tudi banke imajo to, tudi eni večjih ponudnikov ima svoje volte. Poznam tudi 2, ki imata dejansko prek švicarskega posrednika v njihovih voltih. Problem je samo to, da tukaj strošek tudi odvisen od količine, ampak mislim, da ga pod 100 evrov ali 200 evrov na leto ni, tako da treba vedeti, da pač je treba kar dosti velika količina daš noter, da si ta strošek malo vračunaš v svoj donos na koncu. Sploh pa, če hočeš to long term držati, ne pomeni to, da bo ta strošek shranjevane tudi 1000, 2000 ali pa 3000 evrov. Je pa jaz, na primer, kot posameznik, jaz tega ne bi imel doma. To pač je ena taka zadeva, da jaz sem raje vse digitalno, da nima nobene brige. Kmen, če pride domov, nima kje vzeti. A ti lahko povem eno zadevo? Leta 2011, ko je bil zlato prvič na tem vrhu, sem delala raziskavo, takrat sem bila še na financah, ker sem opazila, da zelo veliko policija opozarja pred vlomi in da vlomilci kradejo, iščejo zlatnino. In takrat v bistvu smo našli korelacijo med vlomi in pa rastjo cene zlata. To je bilo takrat, ko sem raziskovala. Zdaj nazadnje pač nisem, ampak ja. Drugače sem bila pa tudi v zaporu na Dobu pri profesionalnem vlomilcu. On je pač razložil, ne smeš nikoli nobenemu niti prijatelju, sorodniku razkriti, kaj imaš doma. Zaradi tega, ker recimo ta vlomilc mi je rekel, da prijatelji, znanci, sorodniki razkrijajo, da ima nekdo nekaj večje količine ali denarja, ali zlata, ali ne vem, umetnin ali pa karkoli doma in potem seveda je to za njih, easy job,
ker dobijo informacijo. A greva naprej. Mogoče zdaj, ker obujam spomine na svojo preteklost, še mogoče en primer srebra. Kolegica je pred ne vem koliko časa kupila kepo srebra in seveda to so ji prodali kot super naložbo. Pa sem jo vprašala, ki pa hraniš to kepo srebra in je v bistvu nekje tam v predalu. Tila, da mi povej, pravi, da je srebro novo zlato. Za unčo je treba odšteti $27. Ja, se cena zlata je tudi kar rasla v zadnjem času. Kaj bova povedala o srebru? Je res. Jaz sem tudi malo, bom rekel, potipal srebro skupaj z takrat, ko sem kupil gold, sem dejansko dodal tudi silver v portfelj. Gre za, bolj bom rekel, precej različno zdaj od zlata, se pravi, srebro se tudi pojavlja v industriji in s tem povezanim je tudi dejansko so gospodarski cikli, se pravi, to ne moreš gledati kot neko plemenito kovino daleč od tega, ampak ga moraš gledati z nekimi gospodarski cikli ali pa dejansko z dogajanjem na trgu. Je pa ena zelo velika posebnost pri srebru, ne? Da srebro je enih redkih assetov, ki jih mogoče jaz gledam, ali pa da sploh poznam na trgu, ki še ni dosegel all-time higha, ki ga je dosegel že v letih 75, če se ne motim, pa pol še enkrat v 2010-2011. Se pravi, imel je tak 2 pika tja proti $50, potem pa tega vrha ni več dosegel. In zaradi tega mi je ful zanimiv, glede na vse, kar se dogaja, glede na inflacijo, ki jo imamo, glede na kako težko je pride do neke take, bom rekel, rudnika srebra, da začneš ti z nule delati, se pravi, tle moramo vedeti, da ponudba ni tako elastična, kot je pri katerem drugem. Se mi zdi, da srebro še vedno ok. In kot naložba se mi zdi vredno ga imeti v portfelju, ker enkrat bo dejansko prišel do tega izbruha in spet novega testiranega vrha $50. Zdaj, kdaj pa kako, težko rečem, ampak se pravi, trenutno mi je bil všeč, trenutno tudi tehnično dejansko izgleda v redu, ko je prebil tisti, bom rekel, $22, imel tako res eno močno odporo, zdaj gre tukaj proti 27-30, naslednja je pa šele 35 in naslednji vrh je šele 50. Tako da gre nekem, bom rekel, bullish trendu je in lahko, da bo sledil tukaj zlato, lahko pa, da bo dejansko šel čisto po svoje, tako sta se že v preteklosti dejansko gibla tudi, bom rekel, čist narazen. Ja, veliko stvari je v bistvu gibanje, recimo zlata, konkretno odvisno, recimo tudi koncev od monetarne politike, od nadaljnih nakupov centralnih bank, geopolitika, itak sva to že rekla, ne vemo, kaj se bo dogajalo v omenjenosti trgovinske vojne, potencialne med Kitajsko pa Ameriko, mogoče Evropo, Kitajsko, Evropo in Ameriko, mislim, veliko nekih se mi zdi tvegan trenutno na svetu. Ok, a greva mogoče kar naprej na digitalno zlato, Bitcoin, smo po halvingu, tako kot so mlade punce na TikToku oglaševale, zdaj se bo sprožil bull run, ne? Kako, kaj se dogaja? Greva pogledati na tečajnico, trenutno je Bitcoin 62.500, mal niha, mal je v plusu, mal je v minusu, mal je rdečo barven, mal je zeleno. Povej. Da razčistimo, tako si rekla, TikTok in vse te platforme, jaz še nisem videl tukaj, bom rekel, oglaševanja, nekega prikritega ali pa odkritega, spletnih strani, ki imajo countdown uro. Ja, samo še manjko je dejansko Times Square pa una kugla na New Yorku dejansko, da se je pač dejansko spustila dol in da je to naznano ta moment. Že to vse nam pove, da je to pač news-driven event in to dejansko gre za, ko se zgodi, je to buy the rumor, sell the news. Ni dejansko vse ta umestni moment ni povezan s fundamenti. Fundamenti pride dejansko kasneje in to dejansko tudi tisti, ki so že dolgo na marketu, lahko potegne usporednosti s halvingom iz 2020 in 2016 in 2012. Se pravi, za nazaj vse te sporednice seveda držijo. Ko pride do halvinga, to ne pomeni nič. Po halvingu dejansko prije pa tisto obdobje, ko se ponudba in popraševanje spet nekje srečata. Zdaj, kje se bo ta srečala, je pač odvisno od marketa, kje bo tam. Jaz, karkoli bom zdaj povedal, dejansko ni to moje mnenje ali pa moje, bom rekel, prepričanje, pa moja želja, daleč od tega. Jaz, kar gledam pri ceni, je pač, jaz gledam graf, ker meni pač graf pove dosti informacij. Vidim, kam se postavljajo veliki order, vidim, kje se postavlja masa, vidim, kako ljudje reagirajo na nekih, bom rekel, nekih eventih
In zato lahko bom rekel, posnamem, kar se je v zgodovini dogajalo in presnamem za naprej, kar se v prihodnosti dogaja. Tudi smo se že dotaknili te tematike v tvojih podcastih, ker sem bil predvsej prepričan, da bomo videli BTC letos na all-time high in smo ga videli dejansko, ne, in zdaj, če me vprašaš, kje ga vidim zdaj naprej, ne, ja, vmesno časa ga vidim predvsej niže. Potem pa dejansko res pričakujem še en odboj navzgor. Zakaj? Bom poskušal razložiti najprej fundamentalni vidik, potem pa čist čart vidik v res parih minutih. Ne. Kar se tiče celotnega kriptosveta, se mi zdi, da se neko obdobje globalizacije, modernizacije se počasi končuje in prihajamo v neko obdobje fiskalne zadolženosti, kar je jasno, neke deglobalizacije, nekih obrestnih mer, ki bo više kot tistem obdobju, ki smo imeli 5 let nazaj, 6 let nazaj. Imeli bomo inflacijo, ki bo tista nad pričakovanji ali pa nad ciljnimi, ki smo imeli v prejšnjih obdobjih. Naraščajoče bojo potrebe po surovinih, resursih, hrane. Največji challenge pa ocenjujem fiskalni management, demografija pa geopolitika. In to so vsi taki faktori, ki so bullish za kriptomarket. Se pravi, osnova je postavljena. In če se zdaj spustimo, bom rekel, nek top-down pogled, pa poglejmo naprimer dejansko po letih, kaj se dogaja, ker lahko pol usporednice mi potegnemo za gibanje Bitcoina tudi v prihodnost. Bitcoin je imel take 3, bom rekel, izrazita negativna leta. In ta leta so bila 2014, 2018 in 2022. Se pravi, ima pa 4-letne cikle, 4-letnih rasti. In sedaj smo mi dejansko v drugem letu tega cikla, pozitivnega leta, se pravi, manjka dejansko še eno celo leto, če bi potegnili usporednice za nazaj. Se pravi, da long frame je naprimer bullish, če ga tako ocenim pri Bitcoinu. Kar se tiče mesečnih svečnikov, ki jih pač je tudi najbolj pomemben tak za spremljanje nekega dolgoročnega trenda, imeli smo 7 mesečnih zelenih svečnikov, se pravi 7 pozitivnih mesecev, to odštejem dejansko od lanske, dejansko od avgusta lani, se pravi, prvi je bil september, je bil lani že prvi pozitiven, se pravi 7. To je najdaljši niz pozitivnih mesecev v zgodovini Bitcoina. Na zadnje, ko je bil 6-mesečni pozitivni cikl, je rezultiral v to, da je Bitcoin prebil 50-dnevno, oziroma 55 za tiste, ki bolj točno gledajo kripto pa trading, 55-dnevno moving average, jo je testiral in potem padel za 50%. Trenutno, če zdaj spostavim to, da gremo na daily graf, se je zgodilo točno to. Se pravi, mi smo zdaj weekly pa daily prebil 50 pa 55 dnevni moving average, ga šli testirati in se gibljamo pod njim. Se pravi, zdaj, če to predstavim na tedenski pa dnevni, je ta choppy zone, ki ga imamo, je dejansko negativen. In kaj se lahko tle zgodi je, če, bom rekel, biki uspejo zadržati Bitcoina nad 59.800, 59.500, lahko sledi en velik upad na precej nižji nivoja, rečemo, da na 47.500, 49.500 tu nekje bi bili tak prvi močen lever of support. A lahko še enkrat ponoviš, na koliko bi lahko potencialno upadel? Se pravi, izjemno pomembna meja je, ker smo zdaj ta range training naredili, se pravi, mi zdaj že praktično en mesec se Bitcoin trguje v nekem mesečnem kanalu, bom rekel, med 60 pa med 68, se gibljamo pod 50-dnevnimi povprečnimi, ki so pač prvi tak support level, se pravi, nismo mogli iti le višji. Prvi support resnejši bom zaokrožil 60,000, čeprav je tle, bom rekel, pod 60,000, 59,800. To je prvi resen support, ki ga morajo biki zdržati, ker če ne bo sledil, bo neko kar precejšnji upad navzdol. Navzgor imamo pa mejo mi 68,000, se pravi, znotraj tega pasa smo v nekem rangeu in tle, na kjer se trguje za zadnje 3 tedne. Ta dva sta taka resna, se pravi, če uspe biki prebiti 68, lahko sledi še push navzgor proti 80, drugače pa dejansko tle pod 60 je pa lahko en malo resnejši upad, ampak vse to ne spremeni dolgoročnega trenda, ki sem ga preomenil. Se pravi, vse to bi bila samo ena konsolidacija in en, bom rekel, repricing za naslednji bull market, ki je dejansko se vedno zgodil. Se pravi, po halvingu je tečaj vedno padel, potem pa začel rasti. Zdaj smo malo prehitevali to in je dejansko bil ta maksimalen tečaj dosežen pred halvingom, ampak
temu bi jaz bolj rekel to točno tisto, kar sem na začetku omenila. Zaradi TikTokov, zaradi tega, ker je bilo vse all over the news, halving je to in to bo zdaj bullish in to bo to. Ja, market ne gre skozi navzgor. Dejansko pride v te cikli, ampak bolj bi rekel to, da vidim, da je Bitcoin pripravljen za više cene, ampak je pa potrebna konsolidacija in nižji tečaj, zato da se spet naredi nek val novih investicij, novih vlagateljev, ki bi dejansko bili pripravljeni spet, bom rekel, zajahati ta val više. Še ena zelo pomembna zadeva je, za izpostaviti, Bitcoin je dosegel 57% dominanco. Enako dominanco je dosegel v prejšnjem halvingu. Se pravi, ta dominanca je izjemno pomembna za tiste, ki spremljajo altcoin markete. 57 je bil prejšnji vrh, se pravi, 57% dominance pomeni, da je Bitcoin dosegel proti ostalim altcoinom. Više kot ta številka, se pravi, več vlagateljev sili v Bitcoin, niže kot ta številka, več gre v altcoine. Se pravi, ko se bo ta dominanca začela spuščati in če sem zdaj rekel, da dosegel vrh pri 57, pomeni, da če bi Bitcoin ostal tle, ali pa če ne bi preveč padel, bi se denar začel seliti v altcoine. Se pravi, to najprej pomeni big cape, potem mid cape in potem small cape, kar se tiče altcoin marketa. In to je izjemno pomembno za ta secondary wave. Se pravi, ko se bi spuščala proti 30 oziroma 34 dominanci, naprimer, trenutno smo celo na 54, se pravi, je že to kar lepo padlo, bo to pozitivno za altcoine. Teda ta dva, naprimer, sta taka dva indikatorja, ko jih jaz naprimer zdaj spremljam, kdaj se bo ta switching zgodil. Trenutno je še ves denar, bom rekel, praktično v Bitcoinu, ampak ko bo grid dejansko level narastel, se bo selili v altcoine. Ok, altcoinov je 10,000. Ja. Vse veš, da tle večina, 99%, verjetno nimajo neke podlage. Jaz osebno da jih spremljam, pomeni prvih 100 po velikosti. Od teh prvih 100 jih pač zdaj, ko jih že poznam, vem, da jih je 20-30 brezveznih, pa jih kar preskočim. Načeloma se ne ukvarjam z majhnimi, zato ker so pač res špekulativni in nikoli ne veš, pač je sreča, ni sreča, še vedno je to loterija. Med prvimi 15-20, naprimer, so tisti, ki so že na trgu, rečemo, da 5, 6, 7, 8 let, naprimer, da ti da že neko varnost, bomo rekel, tem, čeprav še vedno to tvegana zadeva, da lahko si tudi prepričam, da ne bojo naslednji dan dol zaprli projekta. Zelo pomembno je bilo naprimer to, kar se je zdaj dogajalo v zadnjih 3-4 mesecih, naprimer posebej na Solani in na podobnih čejnih, ker je bilo teh memo coinov, naprimer vsak dan par 100 in je bil to dejansko res tak en balon, kdo bo zdaj tisti memo coin kupil in ga čim hitreje prodal po nekih višjih cenah. Enormno veliko denarja se je selilo v te memo coine in jaz mislim, da to bo slabo za market, pač ja, veliko je bilo teh špekulacij, nekateri so enormno zaslužili, ampak za market je bilo to slabo. In zdaj pač tisti memo coine večinoma zdaj so predvsej upadli, te vlagatelji seveda so spet potegnili kratko in zdaj spet krivijo kriptomarket, da je to scam in ne vem kaj vse, ampak načeloma gre pa res za ultra špekulativne naložbe. Tega naprimer pri prvih 15 večjih, bom rekel, big cap altcoinih, naprimer, ki so že dlje na trgu, tega ni. Dobro, daj čakaj sem sekundo. Zdaj si omenjal large cape, mid cape pa small cape na altcoin marketu. Kaj je to? Pa jaz bom rekel, pač valjda BTC pa ETH damo ven, ker sta res huge, pa še ostane dejansko, kar je nad 10 milijardami oziroma nekih kapitalizacije, so to neki big altcoini, potem tam med 2 pa med 8 milijardami, naprimer neki mid-capi, kar je pa dejansko pod milijardo. Sicer se veliko sliši, ampak to je vseeno precej špekulativna zadeva. Se pravi, tam od 200 do 800 milijonov je za mene precej majhna zadeva. To je od 78. mesta trenutno dol. Načeloma nekje tako, ja. Ja. Ok. Ja, in zdaj omenjal si
pač si šel analizirati mal graf, ne? A lahko mogoče poveš, recimo zdaj napovedi so zelo različne, glede pač, kje bo sam Bitcoin. Zdaj, če gledava nek dolgi rok, če pač dava na stran to, da obstaja zdaj možnost, da upade za pač nekaj procentov, kje pa vidiš recimo Bitcoin mogoče ob koncu leta? Trenutno bi jaz rekel, da to ni bil vrh dosežen, ne, se pravi, ni tipični vrh. Tipični vrhovi se bom rekel, se zrišajo drugače. In to ni vrh. Kje je vrh? Pridemo spet v neko, temu se reče pač unknown territory, se pravi, bomo pač zrisali nek nov vrh, ki je lahko preko 80,000. Jaz sem imel tle na svojem grafu, sem nekje imel označeno z tako zeleno potencialno nekje 88. Lahko, da bo to preseženo, odvisno od euforije na marketu, lahko, da ne bo, ampak trenutno od tistih 72, ki smo, dejansko jaz mislim, da bo višji od tega. Je pa res, da pričakujem en popravek, ki bo pač naredil neke nove temelje. Ampak se pravim, to niso pričakovanja, to je zgolj tisto, kar jaz berem grafe in tisto, kar jaz vidim dejansko, da se utegne zgoditi. Smo pa zdaj v nekem rangu, in ta pas dejansko ali navzgor in ali navzdol ima še vedno enako verjetnost, da ga prebije. Teda iz teh nivojev dejansko gledam samo dva. Ali bo šlo nad 68, pa dejansko se začne spet nek nov vzpon, ali pa pade pod 60 in imamo lahko precejšno pad proti 50 nazaj. Zdaj v preteklosti, ko smo imeli kakšne korekcije, so se zgodili neki nepričakovani dogodki, tudi tokrat je lahko kakšen dogodek nepričakovano preseneti. Kaj pa recimo, če se zgodi resna korekcija na borzi, upadejo tečajnice S&P recimo za 30, 40, 50%, kje pa bo potem kripto, Bitcoin recimo konkretno? Kripto s tem, ko pridobiva, rekel, nekem mainstreamu, pa ameriških vlagateljev, pa ameriških skladov, pa ameriških bank, seveda ne moramo mimo tega dejansko, da to za njih risky asset, da to neka, bom rekel, naložba po strani, ampak enormne količine so se začele tja prehajati. In za njih to pomeni, da če bo S&P padel, pa če bo ameriški tehnološki indeks padel, bo dejansko prodajali najprej tisto, kar je najbolj tvegan za njih, ne? Kar pomeni, da bo pač prodajali Bitcoin in bojo dejansko dali denar tja, ki ga vidim malo bolj varne zadeve. Teda, če bi slučajno ameriški indeks precej padel, seveda bo kriptotrg šel navzgor, ne bo ta se kontragibel. Da bo šel navzgor, si rekel? Ne, da bo šel kripto navzdol isto. Aha, navzdol. Ne bo da se kontragibele, ne. Ja. Kaj pa recimo, marsikdo bo zdaj vprašal, kaj ti si rekel, prvih 100 teh coinov spremljaš, recimo, če bi rekel, kaj bi bila potencialno lahko zanimiva naložba, bi izpostavil kater coin? Pa jaz res mislim, tako se mi zdi, ne bi mogoče dotično karkoli, ker so res tukaj specifični, pa tukaj zadnje spet neke tehnologije, pa kjer bo zdaj prevladal med temi layer 1 ali pa layer 2 ali pa težko bi rekel, no, jaz pač, kar se mene, mojega portfelja tiče, pa se mi zdi, da tistih med prvimi 10 praktično pač, kjergakoli imaš noter, bo približno ok, no. Solana bila precej, bom rekel, popularna, pa je zdaj malo manj, še vedno ima nek potencial, Ethereum itak kot neki drugi, pač mora biti v portfelju. Potem imaš te druge manjše, Link, Avax, Phantom, to so neki potencialni, se pravi, mogoče dotično ne bi, ampak se pravi, med prvimi 10, 20, tisti, ki so dosti dolg na marketu, približno isto vsi bojo na koncu naredili. Mava pa tudi stabilne kovance tukaj, ne, Tether pa na 6. Tether se izogibam že iz preteklosti, ker preveč teh zgodb bilo, pa dejansko res moram vedeti, da tudi če tukaj dolg spremljam ta market, še vedno tega Tethera na koncu najbolj ne zaupam, no, še iz tistih časov, te zadnjih, ko niso imeli pol nekih rezerv, pa priznanih, pa banke so menjavali, pa pol so na koncu v neki vzhodni evropski banki odprli, sem zato, da sem imel račun. Skratka, precej je bilo tega, je pač največji in največ denarja se noter steka, Bog ne daj, da to slučajno poči, ker to bi bil res negativen moment.
Prihajajo pa drugi dejansko te stablecoini, ki bojo počasi prevzeli prevlado, ki bojo bolj regulirani, ki bojo imeli pač dejansko nek bolj clean track record, pa bo mogoče tetram vedno manj. Ali govoriva o tem USDC-ju? Ja, na primer, ja. Zanimivo je, ko rečeš, da Tether si pa izogibaš, Tether je na 3. mestu. Ja. Po tržni kapitalizaciji, ne? Je kar zelo velik coin v bistvu. Ja, zato pa to dejansko mi povzroča največje tveganje, če bi slučajno šlo kaj narobe. Zanimivo, ne? Niti ne bom razmišljati, če bi slučajno šlo tukaj kaj narobe, kaj bi se zgodilo. Se pravi, Tether je lahko potencialni črni labod. Upam, da ne. Mislim, je pa lahko. Lahko pa je, seveda. Glede na to, da je 110 milijard dolarjev tržna kapitalizacija. Ok, zanimivo. A bova še kaj rekla vezano na kripto? Portfelj izpostavljenost, koliko bi rekel? Zdaj, mladi, vem, da so nekateri izpostavljeni 100%. 100%. Ja, mislim, če si mlajši, pač si lahko bolj naklonjen tveganju in pač ta delež procent, ki ga imaš v portfelju, lahko večji. To je dejstvo. Ne? Zdaj, da bi bil 100%, glih ne, ampak naprimer, če sebe gledam pa svojo zgodovino, ko sem na kripto od leta, 2016 ali 2015, sem bil vedno overweight kripto, naprimer, ne. Ampak zdaj, ko gledam za nazaj, se tudi, če bi dal v Nvidia ali pa v Microsoft ali pa v Google ali pa v Meta, bi bil približno tudi. Pač približno kar 10 je bilo vse skupaj s tehnološkimi delnicami, ne. Tako da delež v portfelju, jaz mislim, da za mlade tudi 30 ali 40%, če so rejo. Če si pa malo starejši, pa mogoče malo manjši delež, bi mogoče omenil, da samo 2 problema sta pri kripto. Prvič je, če ga nimaš, drugič pa, če ga imaš preveč. Teda, nekje umestno bom rekel. Mislim, da je malo več povezanih težav s kriptoma, ne? V redu. Ej, a veš, kaj sem pa videla zadnjič na zanimivo novico? A se spomniš, kaj je bilo leta 2017, je bilo zaslišanje tele Jelnove, ona je bila takrat predsednica Zveznih rezerv in takrat, to je bilo leta 2017, sred največje ICO manije in je pač bilo neko zaslišanje in je nek možakar držal blokac, na katerem je pisal Buy Bitcoin. No, v glavnem, ta Buy Bitcoin, ta blokac je bil nedavno prodan mislim, na dražbi je bil prodan za ne vem koliko milijonov, par milijonov dolarjev, no. Tako, čist nora. Takrat je bila cena Bitcoina $2300, ne. Pa smo pa tudi prelezali do 74 tavžen. Pa ne smeva še pozabiti, mislim, da je 22. maja Bitcoin Pizza Day. A ne, to je tisto, kaj je gospod Lazlo kupil 2 pici z 10,000 bitcoin, ja, se spomniš? Se spomnim. Sem mislim, da je tudi pol neka pizza day tudi v Sloveniji, če se prav spomnim, da sem imel neke evente. To je globalno gledano, ampak ja, pa imaš pa v vsaki državi verjetno so izkoristili to priložnost, da se potem še kakšno vstopnico proda za kakšen dogodek. Se spomnim. Ampak vsak ga lahko praznuje doma. V glavnem, a greva zdaj naprej na črno zlato, nafta? Ja, seveda. Zdaj, cene so se nekoliko umirile, za 159 litrski sod severnomorske nafte Brent je treba odšteti $89, za sod zahodno-teksaške nafte pa 84. Ja, tukaj je zelo zanimiva stvar, spet govoriva o geopolitiki. Zadnjič, ko smo imeli dogodek Moneyhow Live, pa je bilo zelo veliko govora o geopolitiki, pa sem dobila občutek, da v publiki mogoče marsikdo geopolitiko ne jemlje resno, ampak dejansko geopolitika zelo kroji tudi konec koncev naše portfelja, kakšni bodo rezultati na koncu, kdaj vstopamo v neke naložbe, kdaj izstopamo in se mi zdi tudi recimo pri zlatu, ne, mogoče bo marsikdo rekel, zakaj pa zdaj mislim zlatu, tudi zlato pa Bitcoin in črno zlato nafta, je ta geopolitika pač izrednega pomena, a ne? Je, če ne druga, so lahko čez zimo ali pa prejšnjo zimo lahko občutili na svojih položnicah, tako da tudi lahko se zgodi, da bo tudi naslednjo zimo tako. Se pravi, na koncu se vse revoltira v naših denarnicah, ne samo v naših portfeljih, ampak dejansko v pač
zadevah, ki jih mi kupujemo, ker tudi geopolitika moramo vedeti, da je tudi inflatorni, bom rekel, ima inflatorni učinek, kar pomeni, da tudi poganja cene drugih, bom rekel, ne samo energentov, ampak surovin in hrane in storitev, ki jih uporabljamo. Ne. Tukaj so pa dve take zadeve, se pravi, imamo dva žarišča, ki sta vsaj na videz pod kontrolo. Če se najprej dotaknem na Bližnjega vzhoda, ki pač zdaj dejansko najbolj tak, bom rekel, kar trgi vrednotijo trenutno, je to, kar se trenutno dogaja. Se pravi, gre za to, da so eskalacije dejansko nekje preprečene, so bolj orientirane na Gazo, pa na sam Izrael. Iran je zdaj v pozabi in to, ker bo, naprimer, situacija samo na tistem dotičnem področju, ne bo učinka na nafto. Bilo je že v preteklosti precej vojn. Če sem jih naštel na Bližnjem vzhodu, mislim, da od leta 70 je cirka 15 in zelo podobne, bom rekel, učinke imel to na trg. Se pravi, zelo hitro spon nafte navzgor, pa zelo hitro navzdol. Gre za to, da je treba vedeti, pri nafti je učinek, če se dogaja v Perzijskem zalivu ali pa bom rekel, v žini Hormuz. Drugače ne bo imel učinka na nafto. Gre za to, ker pač Savdska Arabija izvaža vso nafto, dejansko, bom rekel, večina nafte z tankerji preko tiste užine in je tam problematično, če bi prišlo do eskalacije. Se pravi, dokler bo vojna osredotočena samo na Izrael pa Gazo, pa ne na sosednje države in Bog ne daj bom rekel, neposredno na Iran in Izrael, potem ni težav za nafto in tudi nafta ne bo eskalirala zaradi tega in to trg trenutno vrednoti. Se pravi, trg je pod kontrolo. Če slučajno eskalira in začne se nek, bom rekel, širši konflikt v regiji, potem lahko po cenah analitikov, ki jih pač preberem, cena naraste prek 100, nekateri ocenjujejo celo na prek 150, ampak to govorim še vedno za kratek rok, zato ker trgi surovinski so neelastični. Se pravi, dokler pride do neke prilagoditve na ponudbeni strani, je vse, kar se lahko prilagodi, je samo cena. Ko pa pride do neke novih, bom rekel, poti, enako se je zgodilo tudi za Rusijo pa Ukrajino, ko nismo vedeli, kaj bo s plinom, potem pa dejansko začne cena padeti. Da to bo šlo za neke kratkoročne učinke in sigurno ne za neke dolgoročne nivoje, ampak se pravi, dokler je to pod kontrolo, ni problematično. Ne? Druga stran, če se dotaknemo pa še Rusije pa Ukrajine, je pa zadeva taka. To je nekakšna pad pozicija in to trgi vrednotijo. Se pravi, vrednotijo to, da bo tam vojna dlje časa trajala, da bo skoncentrirana na Ukrajino, da ne bo eskalirala. In edina nevarnost tukaj je, če bi Ukrajina začela pridobivati precej na osvojeni nazaj površini, ali pa če bi Rusija napredovala po osvajanju Ukrajine. Se pravi, oba dva elementa bi za sabo potegnala NATO, ali pa prevlado Ukrajine in bi s tem Rusija postala, še bolj agresivna, kar bi eskaliralo v nek, bolj mednarodni konflikt. In ta zadeva je pa tista, ki jo trenutno trgi še ne vrednotijo. Se pravi, to pa je neznanka. Če bi se to zgodilo, bi pa cena tudi, eskalirana vzgor in s tem seveda tudi plin evropski. Drugače pa trenutno je pa to, pod nadzorom in trgi tak vrednoti. Se pravi, pričakovanja za naprej, če jih gledamo, naprimer pri naftnem trgu je imel tisto najprej pušno vzgor od 77 do 83, zdaj je pa malenkost upadlo, tako da tukaj ni. Terminske pogodbe za naprej, naprimer, so v padanju, se pravi, ne pričakuje se neke više cene. Ne. Mogoče bi pa kot zanimivost namignil, če pa pride do eskalacije, naprimer, ne, seveda bodo pa neke panoge sigurno zanimive. In se pravi, vojna je vedno v nekem sektorju vedno ustvarja nek dobiček, večina ljudi si vedo pač, da je los, ampak so pa sektori, ki naprimer performajo v vojnah. Ne? In to bi sigurno bile dejansko commodities pa metals, se pravi, karkoli je povezano z tem dvema sektorima. Potem a si lahko mogoče malo bolj konkreten, ko rečeš commodities, koliko je commoditijev? Karkoli je na nafto, karkoli je na plin, karkoli je naprimer na koper, splošno. Tudi če si kupi kar en ETF na neke surovine, naprimer to ok. Potem seveda karkoli je povezano z vojaško industrijo, kar se delnic tiče, Aerospace, Defense, Industrials, se pravi tudi kar se tiče naprimer Dow Jonesa, naprimer krcijo indeks mogoče, naprimer, ker to je pač industrija, ki bo delala v vojni.
Te vojaška industrija, letalska industrija, naprimer, že v zadnjem letu precej raste, ne? Ampak če bi vojna eskalirala, dejansko bi te delnice pridobile še bolj na rasti. Sem šel še pa gledati dejansko, kaj bi pa še lahko bilo pri nafti, ne, pa moramo to vedeti, ne. Je pa treba iskati proizvajalke, ki niso osredotočene na ta, bom rekel, Perzijski zaliv oziroma Bližnji vzhod, ne. Je pa ena z nam zelo bližja, ne, je pa Norveška. Se pravi, Norveška bi lahko bila zmagovalka kot naložba, če bi vojna eskalirala. Se pravi, imajo svojo proizvodno, imajo zelo močno svojo valuto, norveško krono, in tukaj pa, naprimer, bi se lahko naložbe v tej državi izkazale za donosne, naprimer, ne. To je ena taka zadeva, ki jih imam jaz na radarju. Če slučajno pride do česa, imam jaz neke watch liste in, naprimer, te zadeve bi jaz osebno začel gledati. A tu kakšne konkretne norveške proizvajalce imaš na watch listi? Ne, v bistvu tam kar precej indeksa vezanega dejansko na ta oil and gas exploration ali pa da so proizvajalci, ne. Tako da, Kateri indeks je to? To še moram pogledati, se pravi, indeksi, pa ETF-e moram še pogledati, če sploh obstajajo, ker je še na evre, da ne bom v Norveški, čeprav tudi norveška valuta bo izjemno močna, tudi je že v preteklosti zelo performala proti evru. Tako da to dotično moram še pogledati, ampak je pa sigurno ena država, ki bo imel na watch listi za pogleda, če slučajno eskalira zadeva. Veš, kaj pa sem opazila, da je šlo pa kar mimo nekako javnosti, se ni veliko pisali, in sicer Saudska Arabija je 30. januarja objavila, da bodo opustili ne vem koliko milijardni investicijski plan, in sicer povečanja trajnostne proizvodne zmogljivosti nafte iz 12 na 13 milijonov sodov na dan. In to je bilo kar eno veliko presenečenje za v bistvu ta trg, ne, o katerem se pravzaprav niti veliko ni govorilo, ne. Zdaj, Saudska Arabija je že bila pobudnica v lanskem letu, ko so začeli z agresivnim znižanjem, tako da oni so pod svojim kapacitetam, cirka 4 milijonov sodov, mislim, da imajo spare capacity, se pravi, zdaj so trenutno na cirka 8-9 milijonov produkcije na dan, kapaciteto imajo za cirka 12. Se pravi, že v tem elementu, pa tem trgu, ki nekako jim ne gre na roko s ceno, se pravi, ko so hoteli zmanjševati proizvodno, pa se mi je pridružila dejansko tudi Rusija pri tem, pa še ostali v OPEC-u, naprimer, ne, niso uspeli dvignati cene, ne. Se pravi, zdaj je to bil njihov element, neko odvračanje, da pač še javno rečejo, zdaj pa mi ne bomo dvigovali več teh kvot, ker itak na koncu učinka na ceno očitno ne bi bilo. Bi pa rekel, da tukaj predvsem zaradi Amerike. Amerika nenormalno veliko črpa, Amerika je že zdaj par let dejansko največja proizvajalka nafte na svetu. Njihovi bazeni so res na 100% zmogljivosti, tako da jaz te analitske podatke kar precej dobro spremljam. In Amerika dejansko nekih možnosti za povečanje nima več. Se pravi, oni so zdaj praktično skoraj na maksimumu, 100%, te njihovi bazeni, ko so okoli Teksasa, po nekaterih podatkih celo že dejansko zgubljajo na zmogljivostih, ker Amerika je pač večina tega načrpa iz teh skrilovcev, ki je pač ful okoljevarstveno sporno, spuščajo kemikalije noter in potem pride ta nafta ven. In pač za časoma te njihove vrtine zgubljajo na zmogljivosti, se pravi, ti v nedogled ne moreš tega delati, tega postopka. In že zgubljajo na zmogljivosti in se pravi, oni so na tem, bom rekel, vrhu in njihova proizvodna bo kvečemo začela se zniževati, ne rastiti, ne. Teda tle bo imel OPEC v naslednjih, bom rekel, desetletjih mogoče malo večji vpliv, kot gremo zdaj. Zdaj, če zaokrožva debato, se pravi, te geopolitične napetosti imajo pač pomemben vpliv tako na ceno nafte kot na zlato, pa tudi na preostale surovine, in vse skupaj je pa v rokah v bistvu nekako predsednika Amerike. Kdo bo, bomo pa pač videli, ne, novembra. Ja, dejansko je to ena taka neznanka, ki je lahko pa zelo pomemben faktor. Se pravi, če Biden ostane, bo situacija taka, kot jo imamo zdaj. Se pravi, to ne bo šok za trg, ne bo šok, ker je pač trg navajen na njegove poteze, navajen na njegovo politiko, točno ve, kaj se bo zgodilo. Če pride Trump, je ta X neznanka precej velika in noben ne ve, kaj se bo zgodilo. Tako da to je tudi en faktor, ki ga treba imeti v obziru, kaj če pride do zamenjave predsednika. Evo, super. Mislim, vse sva več ali manj obdelala zlato, digitalno zlato in tekoče zlato.
A imamo še kakšno drugo zlato, verjetno še eno tekoče zlato, gold, green gold, ali kako se mu reče, pivo. Začne se poletna sezona, danes je lepo. Bo to bolj aktualno. Danes je lepo vreme, tako da, Tila, najlepša hvala za odlično debato. Hvala tebi, Marja. Ja, tudi vsem hvala, da ste nas poslušali. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.